cena, najbolj zadane, noro ugodno, najceneje, pokličite, naj vas ogreje. Nič več čurkov in gosenic, bodite fit čez pet minut, po neverjetno nizki ceni, daren za vas. Komplet za kolena, sister, lekali za moške, mister, sušile za jajca, twister, potegnemo zajca iz črnega cilindra, bister, čaj cevka, mister, gapi, pogoča, mister, seza, mlado in staro, napolnite si svojo košaro. Za brada pičke, sauna za domače ptičke, voda čisto brez sladkorja, pralni stroj na dva motorja, strup za strah, kefir za nohte, ura za pire krompir, danes samo v tej ponudbi, na voljo je komplet za kolena, sister, lekali za moške, mister, sušile za jajca, twister, potegnemo zajca iz črnega cilindra, bister, čaj cevka, mister, gapi, pogoča, mister, seza, mlado in staro, napolnite si svojo košaro. SMS na 1652, pokličite takoj, prejeli boste še brisačo za ušesa in spajkalnik za lase, neverjetna ponudba za ušesa budna na 008 1652. Dragi moji, če pokličete v naslednjih 3 minutah in naročite Sister, Mister ali Twister, vam podarimo 50 litrov bistrega čaja. To pa še ni vse, priložimo še brisačo in spajkalnik TV Shop Show. Sister, likalnik za moške, mister, sušile za jajca, Twister, potegnemo zajca iz črnega cilindra, bister, čaj cevka, mister, ga pri. Ja, minister Seza, mlado in staro, napolnite si svojo košaro.